Za mladih svet stoji. Jaz sem Flavijan, to je Viktorija. Kupi svoja ekipa, ki vam prinaša silki, hranilno kremo za kodere in ravne lase, narejena z ljubeznijo. Ja. Ne vem, če veste, ampak res imam blage veze o skodranih laseh ali pa nasploh o laseh. Štartaj Slovenija v nedeljo ob 18.20 na Pop TV. Poiščite nove izdelke Štartaj Slovenija v vseh trgovinah Interšpar.